Otroci pojejo slovenske pesmi. Deseta sezona. V torek, 23. aprila ob 10. vabljeni v osnovno šolo Hruševec Šentjur, kjer nam bodo zapeli učenci iz osnovne šole Hruševec Šentjur, osnovne šole Dramlje, osnovne šole Blaža Kocena Ponikva, osnovne šole Slivnica pri Celju in podružnične osnovne šole Loka pri Žusmu. Prireditev je omogočila občina Šentjur ter sponzorji Cinkarna, Vivapen, Silkem, Target in Sazas.